Pred natanko 126 leti je bila v Torinu prvič izvedena Puccinijeva opera La Bohème. To je opera v štirih dejanjih, ki prikazuje mlade umetnike, ki iščejo svojo pot do uspeha. Za tiste, ki ste pozabili, je prav, da ponovimo, da je opera glasbeno-scensko delo, pri katerem nastopajoči pojejo, igrajo in plešejo, spremlja pa jih orkester. Tudi v slovenski narodno-zabavni glasbi se je preizkusilo kar nekaj opernih pevcev. Znan je Klemen Torkar, ki je pel pri ansamblu Storžič, pa Alenka Gotar, pa tudi Nina Kovsca iz ansambla Špadli fantje je po svoji osnovni glasbeni izobrazbi operna pevka. Vsi našteti in še kar nekaj drugih dokazujejo, da v glasbi ni meja in da je od opere do valčkov in polk zgolj en korak.